Vesna Tone Grkovič. Ok, da inicijativo sem dal, ker bil sem takšen človek. Ampak pozneje ne bi te inicijative mogel speljati, o tem je Igor govoril, če ne bi imel kot operativni oficir in načelnik te brigade en poseben pogled v strukturi TO-ja. Te ljudi nisem pridobival, sem svetujem res, ki niste tega videli, pogledajte si film Operacija 2.1.13.62. Hvala Bogu, si jo tudi televizija, kde pa kde zavrti in ljudem počasi postaja jasno. Če je kaj videti tam, je videti, kako sem ljudi pridobival. Nisem jih pridobival na osnovi čina in na osnovi hierarhij, ampak na to, kot je metodo je danes Miha hvalati na račun mojega časa lepo razložil. Bila je še bolj nenavadna, ki je drugi. Izbrati sem mogel človeka. Prišel sem mu kot slučajni obisk. Debata, tisto, kar moški največkrat je bilo, radi podebatiramo. In pustil strajo na tem, dokler mi ni moja oseba, ciljna oseba, rekla, upozorila na problem razroževanja. Nikoli nisem jaz s tem začel. To je bila moja metoda, ki sem jo dobro poznal. In ko mi je načel, sem se pravzaprav otepal in se delal, da še vedno so punce pomembnejše vsega tega. Ampak ko sem ga potehtal in sam moral sem pa hitro oceniti, da je pravšen za te reči, je padla odločitev in predlagal sem mu nekaj, odkoder čisto nazaj več ni bilo poti. Tako je bilo med nami. In en sam poskus, naj vam danes povem, moj je bil neuspešen. Nekega Dušana, ni važno, kjer je stanoval, mu nič ne zameril. Razmišljal je kot to vojak, pa še malo ideološko prezanesen in nič mu nismo nikoli naredili, ampak eden, vsi ostali primeri so bili uspešni. Torej, karakteristika te organizacije tudi v tem, torej, danes so v zraku vprašanja, a je to bila sistemska organizacija, je bila nesistemska. Jaz vam sploh ne bom govoril, kakšna je bila, sami zaključite. V katerem sistemu pa greš ljudi in jih po principu tajnih služb ali pa njiha obveščevalnih služb pridobivaš za neko zadevo. Torej, danes se sprašujemo, zadnji slišim težke besede v Mariboru od enega mojih najbožjih sodelovcev. Jaz nisem bi podpiral Demosa. Moji fanti niso podpirali Demosa, niso šli za Demosom. Ljudje božji. A še danes ne vemo, za čim smo šli. Tudi jaz nimam veze s tem, voliti, ne voliti Demos, ampak projekt manevrske strukture narodne zaščite je v mojih oči in je bil takrat in je danes. Očitno sem bolj redek, ki je razume, je takrat razumem, danes razumem, se mislim si tako, da vem, zakaj je sploh šlo. Mnogi so pristali po intuiciji, pa morda niso čisto artikulirali, zakaj je šlo, ampak moram povedati. Jaz sem uporabljal kot ključno podlago motiva za pridobivanje ljudi, ko je prišlo do ta prva fraza plamino. Pač podlago, ki jo je imel Demos v svojem programu opredeljeno, samostojne demokratične Slovenije. S čim pa naj bi motiviral ljudi za tako, rekel, grozno nevarne stvari? Pa oprostite, tudi čestokrat opozarjam, zadeva bo bolj jasna, ko bomo si dovolili toliko umiriti vsi skupaj in si pogledati tudi kakšno hipotezo. Kje pa piše, da bi stvari morale iti tako, kot so šle? Kaj bi bilo z mano in z nami, če ne bi šle? In ker se rekel, da bom malo karakteriziral raje, kot čisto formalno pripovedoval. Naj vam povem nekje, ne vem meseca več, ker se mi je to zdi vse skupaj kot neke sanje, nekje, ampak so stvari, ki jih ne bom pač nikoli pozabil. Jaz sem zelo malo po noči spal. Kontakte sem upravljal samostojno, imel sem tudi eno zelo hudo prometno nesrečo, Vinko se tega pa še kako dobro spomnil, imel sem svojega sina zraven, ki sem uporabljal za krinko in mi je pomagal, da sem se učil, da nisem Tone Krkovič, ampak sem Ivan Trun, ki je tam in tam. Vse to je bilo, moj Toni se tega še kako prekleto dobro spomni, to je njegova šola življenja, tako je bila stvar. In to eno noč sem prišel domov, gledaj, tam eno po noči, sem šel spat, mislim, da sem se zbudil totalno mokr, če to pove, o tem, kako zgledajo stvari, ko to tako počneš. Ne vem, če moje dva vodje, ki minuje normalno, ker sta bila to, definitivno sem izprejel, sploh vesta, če sem kdaj povedal. Zbudil sem se mokr, kot bi me zbanja bi potegnil. Zakaj? To je karakteristika takratnih razmer. Sanjal sem kočevsko klavnico, ki sem bil v njej večkrat, ker naš direktor je bil moj prijatelj. Vse sveste, sanja ne nesejo nemogoče. Sanjal sem, v sanja sem videl neko tračnico za kavli, ker obešajo žvali, ki jih pač odderajo in tako naprej. Vse tako res, kot govorim, z prve roke. In sanje so mi prinesle
kar naenkrat na teh kavlih obešene prašiče napol presekane. In nadaljna sekvenca mojih sanj je bila, da sem teh prašičih facah prepoznal moje ljudi, ki sem jih pri dugo sodelovali. Gremo naprej. Gremo na dele, ki so lažji zapovedati. Naj popravim Janeza, ki ste rekel, da vam nekatera proti mnenja, ali pa čisto zato, ker mogoče je pozabil ali pa ni vedel. Pa je prav, da to povemo. Janez je omenil in Igor sta oba omenila, torej kot enega ključnih stvari v tej zadevi, to, da sem pridobil tisti ukaz, za katerega je predsednik predsedstva govoril, vsi možni funkcionarji, ne vem, naj ne imenujem, da to sploh ne obstaja. Spomnim se Igorjevih besed na govoru, to so zame nove informacije, ko je prašal šefe Udbe, ne vem, če spet koga žalim, se opravičujem, jaz to nekako kar malo površno imenujem, vse mislim, da me vsi razumete. Če kaj vedo o tej razorožitvi, Igor, pa so ti rekli, da nič, ne? Je kakšna služba, pa je bila. Pa vemo pa vsi, da je vse veda, se ti še slogani so bili. Bilo kuda, Udba, svuda, ne vem kaj. Vse vejo, vse zmore. Torej, jaz jim ne verjel, če bi trdil do po smrti, da tega niso vedeli. Pa veste, da so vedeli. Vse so vedeli. Sem to je bil en sam, en isti skupek, en konglomerat organizacij ljudi, ki niso bili za to, kar je Demos se odložil za samostojno in demokratično Slovenijo. Ki so se želeli ohraniti Jugoslavijo in tako naprej. Tako je to videl. Ni vedel. In še kaj. No zdaj, zakaj sem govoril nekoliko več o prijavi Krištof pa spoštovanemu direktorju, če sem prav rekel, svetujem, daj kakšno debato tudi na temo slovenskega sekuritatija, če boste hoteli. Kaže, da bo stvar bolj popolna. Še samo skok nazaj. Imeli smo tudi načrt, kako, kam evakuirati od slovenske oporičnike. Mi, v končni fazi, za aretacijo so bili površčeni šefi tajnih služb, po načrtu, ki sem ga jaz upravljal. In bom povedal, bile so ravne. Mi smo bili tam, ja pa seveda, se upravičuje skok samo nazaj, da bo stvar jasna. Gremo na svoj tok. No in skratka, zakaj govorimo o Krištofu zove nazaj? Vsi boste videli, da, kot sem rekel, po pari šampancih ne zgubljam nadvečo mi, brez skrbi, da ne. Torej, jaz sem vedel, torej, kaj. Zato sem namenoma več o sebi povedal krito in pa do Krištofu, da meni, hvala Bogu, če spet mi ne bo nekaj. Ukaz je ukaz, vojak do Boga. Jaz sem še kako prekleto vedel, da meni Igor in Janez ne zaupata. Jaz sem vesel, Janez, da si zadnjič v enih ribih na lokaciji, kjer smo se zadnjič dogovarjali nekatere reči in po kateri nas je Kolenci izdal nekim oblastem, da smo to počeli, torej, da si mi rekel to, da si mi nisi zaupal. Janez, in zakaj sem porabil minute na Edvardu Krištofu? In kako bi mi zaupal? Se ni Janez neka neučina. O tebi nisem to mislil tudi takrat, da si naivno. In pogledajte, podal sem se na kaj. Moj prvi obisk je bil pri njemu, jaz se spomnim citato, če bi zdaj hoteli, bi znal ponoviti, kaj sem mu rekel. Poleg tega, da sem videl v razorožitvi prvi korak agresije in zato danes trdim. Takrat smo pa prekazovali, ne vem, propaganda, da je to pomoč armada, pa tako naprej. In usodno je bilo v temu, se mi zdi, začetki, zakaj jaz trdim, da smo skupaj ta peščica ljudi ugotovili, da je to agresija. Zato jaz trdim, kakšna 10-dnevna vojna, lepo vas prosim. Vojna se je začela za mene 15. maja leta 90 in se je končala 25. oktobra 91 pa z nobenim odhodom, z brcev v rit armadi. To so resnice. Prostite, malo me čustva vedno zanesejo. In še kako sem vedel, dobro, da meni Janez in Igor ne zaupa. In kako prekleto sem dobro vedel, da je to ključna stvar, da bi mi zaupala. In sem se podal na nekaj, kar je skoraj neverjetno. Janez je bil bolan, mi je neko angino takrat in tako naprej. Vedel sem, ker sem poznal, zdaj boste vse vam bo lažje razumeli, kaj ti sem bil v centru Udbe, to je bil mačko okoliš. Mi smo vsi bili, pač to, kar smo bili, pustite. Sem različni v čem? Tu v srcu pač eni bolj Slovenci, drugi pa bolj pač za ideologijo. In to je naša bistvena razlika, ko smo se diferencirali.